Dober dan. Ministrstvo za obrambo je danes predstavilo dosežke, izzive in aktivnosti slovenske vojske na mednarodnih operacijah in misijah, predvsem na Zahodnem Balkanu, ter obisk ministra Mateja Tonina na Kosovu. Minister se je v okviru svojega obiska srečal s poveljnikom sil KFOR in poveljnikom regionalnega poveljstva Zahod. Prihodnje leto bomo obeleževali že 25. obletnico sodelovanja v misijah. Pri čemer velja omeniti, da smo pripadniki slovenske vojske v mednarodno operacijo prvič napotili prav v to regijo. V tem času smo sodelovali v 30 različnih operacijah, skupno preko 14 tisoč pripadniki. Danes na območju Zahodnega Balkana sodelujemo v NATO-vi operaciji KFOR na Kosovo z našim največjim, skoraj da 250 članskim kontingentom, v operaciji EUFOR Althea v Bosni in Hercegovini z 9 pripadniki, ter v NATO-vih poveljniško-svetovalnih strukturah v Sarajevu, Beogradu in Skopju, skupno 7 pripadniki. Kot veste, že od leta 2016 neprekinjeno vodimo NATO-vo pisarno v Skopju. Slovenska vojska na Kosovu deluje že dobri 20 leti, pri čemer je njeno glavno poslanstvo zagotavljanje varnega, stabilnega okolja ter svobode gibanja, kar se je v tem času tudi po zaslugi naših pripadnikov občutno izboljšalo. Republika Slovenija ima na območju Zahodnega Balkana več kot 75% vseh vojakov, ki delujejo izven meja Republike Slovenije. To kaže na to, kako pomemben je Zahodni Balkan za Slovenijo. Mi se zavedamo, da stabilnost, varnost in mir so tiste ključne vrednote, ki jih želimo na Zahodnem Balkanu uresničevati, jih pomagati v dejanju, zato da bo s tem tudi varnejša Slovenija. Ponedeljek so nekaj pred 19. uro ob koncu shoda Pogreb kulture na območju AKC Metelkova v mesto stopili policisti posebne enote. Osrednji mediji so v večernih urah pompozno poročali, da je 40 policistov udrlo na Metelkovo. Kot smo izvedeli, naj bi klici zvali delavci snage v odsevnikih. Zgodbo so potrdili tako viri iz policije kot ljubljanske snage. Zaradi rumene barve oblečenih delavcev ljubljanske snage sta se mlajši dekleti ustrašili, da jih zunaj pred vrati Metelkove čakajo oboroženi rumeni jopiči, ki so bili tam dan prej. Ena izmed njih je poklicala policijo, klic so vzeli resno in na prizorišče poslali večjo skupino policistov, ki so kaj hitro ugotovili, da se nekaj ne sklada z opisom dogodka. Tam so videli le delavce ljubljanske snage, ki so s sekirami in žagami obrezovali bližnja drevesa. Nadaljujemo z veselo novico, in sicer, da je 7-dnevno povprečje okužb padlo pod 1000, kar je eden od pogojev za prehod iz rdeče v oranžno fazo. Tudi število hospitaliziranih, ki je drugi pogoj, ostaja pod 1000. V ponedeljek je bilo 945. Včeraj so ob 11.253 testiranih potrdili 357 okužb s COVID-19. Opravili so 1493 PCR test na okužbo z novim virusom, pozitivni so bili 204 oziroma 13,7%. Ob 9760 hitrih testih pa so potrdili 153 okužb, torej je bilo pozitivnih 1,6% teh testov. Med 945 covidnimi bolniki, ki so se v ponedeljek zdravili v bolnišnicah, jih je intenzivno nego potrebovalo 162. Iz bolnišnic pa so jih odpustili 41. Umrlo je 19 oseb s COVID-19. Tako sta po podatkih za ponedeljek na nacionalni ravni izpolnjena pogoja za prehod iz rdeče v oranžno fazo ukrepov, v kateri je po vladnem načrtu predvideno dodatno sproščanje ukrepov, o čemer pa mora vlada še odločiti. O morebitnem novem sproščanju ukrepov se bo vlada pogovarjala na jutrišnji seji. Prav z veseljem in najprej z velikim pričakovanjem in seveda z veseljem pričakujemo in spremljamo te številke vsak dan in smo veseli, da se znižujejo. Ker to nam vseeno daje neko upanje, da epidemija počasi upada, kar je tudi dokaz, da upoštevamo ukrepe
in da ti ukrepi prinašajo določene učinke. Hitri testi so lahko pomemben dodaten ukrep v epidemiji, saj tako iz populacije kar najhitreje in najbolj enostavno najdemo in pač izoliramo okužene posameznike, ki sicer ne kažejo znakov okužbe ali pa so ti znaki tako blagi, da jih lahko sami spregledajo ali pa nanje ne, jim ne posvečajo pozornosti. Z množičnim testiranjem se lahko pripomore k zmanjševanju prenosov in tako je v preteklosti bolj dostopno testiranje pripomoglo k umirjanju epidemije. Gospodarski minister in podpredsednik vlade Zdravko Počivalšek je danes na 9. vrhu voditeljev držav Srednje in Vzhodne Evrope ter Kitajske, pobuda 17+1, ki ga je organizirala Kitajska in je potekal na daljavo, izrazil pripravljenost Slovenije za sodelovanje z drugimi članicami pri odpravljanju posledic pandemije, so sporočili z ministrstva. Gostitelj vrha, kitajski predsednik Xi Jinping, se je v govoru osredotočil na boj s pandemijo COVID-19 in gospodarsko okrevanje po njej, povezljivost ter zeleno sodelovanje med članicami pobude in Kitajsko so zapisali na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo. Poglejmo še vreme. Danes in jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno z občasnimi padavinami. Meja sneženja bo večinoma med 600 in 1000 metri. Danes bo pretežno oblačno z občasnimi padavinami, po nižinah bo večinoma deževalo. Na Štajerskem in v Pomurju bo pihal severni veter, na Primorskem pa bo zapihal veter južnih smeri. Najvišje dnevne temperature bodo od 6 do 12 na severozahodu okoli 3 stopinje Celzija. Jutri bo oblačno s padavinami, ki jih bo več v zahodni in osrednji Sloveniji. Po nižinah bo večinoma deževalo. Na Primorskem bo še pihal jugo. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 6 na Primorskem okoli 9, najvišje dnevne od 6 do 13 na severozahodu okoli 3 stopinje Celzija. Hvala za pozornost, drage gledalke, dragi gledalci. Vidimo se spet ob 17. uri. Do takrat lep pozdrav.